Ljubla želja, svakega posameznika v človeški družbi je biti enakopravni. Enakopravni drugim. Biti enako spoštovan, enako upoštevan, enako cenjen. To ne pomeni, da bi morali biti ljudje vsi enako veliki, enako močni, enako zdravi, enako izobraženi, enako premožni, imeti enako vero, enako politično prepričanje ali spolno usmerjenost. A tudi to ni dovolj. Tudi če imamo načelo enakosti do potankosti vgrajeno v vso zakonodajo in podzakonske akte, nam nič ne koristi, če ostane mrtva črka na papirju. Vstopili smo v Evropsko leto enakih možnosti za vse. V leto, v katerem naj bi tako država kot civilna družba še posebej posvetila svojo pozornost odkrivanju in preprečevanju neenakosti, kjerkoli se še pojavlja. In tudi zdaj, ko vsakodnevno prebiram pobude, pobude so formalne vloge, ki jih rešuje Varuh človekovih pravic, za vsako vlogo poskušam videti človeka. A lahko sem nekaj preden? Jaz sem ful vesel, da prvič govorim za vest.si, ker jo že ene 4 tedne ne berem, gledam, ne? In promoviram, ker sem navdušen, no? Res. Hvala lepo. Ok, to smo. Zdaj pa k resnemu vprašanju, kako boš ti izkoristil leto enakih možnosti? Mi smo ga že. Mi smo sicer prijavili projekt, smo hoteli v njem sodelovati, pa smo bili zavrnjeni. Tako da smo potem pravzaprav na nek način bili zelo presenečeni, ko so nas prejšnji teden povabili, da tukaj govorim pač kot predstavnik nevladnih organizacij, ki se ukvarjajo s tematiko spolne usmerjenosti. Smo pa pravzaprav potem zvedeli, ne, kot posledica, da razpis, ki smo ga novembra oddali, pravzaprav nismo dobili. Ne, to je super, ker smo pravzaprav v 4 mesecih zdaj ugotovili, da bomo za novo geosko-lezbično revijo morali iskati sredstva drugje. In fino je, da smo to zvedeli že marca, ne, ne pa da bi recimo čakali ali pa zadevo celo tiskali ali pa potem to zvedeli kasneje. Druga priložnost, ki pa je bila, je pa pravzaprav ta, da se je zgodilo, da smo nenadoma dobili en dan pred tem dogodkom, na katerega smo bili povabljeni, odločbo Ministrstva za delo, družino in socialne zadeve, v kateri je to v bistvu nam namenilo projektna sredstva iz lanskega leta. Zaradi tega smo vložili upravni spor, tožili smo državo in ta spor na sodišču tudi dobili. Pričemer pa seveda odločbe iz ministrstva kar nekako ni bilo. In mislim, da je prav leto enakih možnosti na nek način prispevalo k temu, da so se stvari premaknile in smo pravzaprav bili zdaj deležni neke še bolj povečane pozornosti. Sodni postopki so dolgotrajni, zato ljudi pozivamo, da se poslužuje tudi drugih mehanizmov, kjer prepridejo do uresničitve svojih ciljev oziroma preprečitve diskriminacije. To je predvsem, da se obračajo, kadar gre za javni sektor, na varuha človekovih pravic, na zastopnika enakih možnosti, ki deluje pri uradu za enake možnosti. Kako boste vi izkoristili to leto enakih možnosti? Jaz osebno ali kot varuhinja ali... Se najbrž vi osebno tudi jemljete vaše delo varuhinje tudi precej osebno najbrž? Ja, seveda, oba nivoja sta pomembna. Zdaj, na osebnem nivoju bom seveda sledila tem zgodbam drugačnih ljudi in se seznanjala z njimi in se bogatila z njimi. Na uradnem položaju varuhinje pa bom seveda skrbno spremljala vse primere diskriminacije zaradi drugačnosti in seveda kot uradna oseba tudi reagirala na te ugotovljene diskriminacije. Danes je bilo veliko tudi gluhih ljudi oziroma invalidov, ki imajo motnje z sluhom, pa nismo videli nobene tolmačke ali pa tolmača. Kako mogoče na to gledate? Vem, da je bila ena tam v množici, ampak... Videla sem
eno, ko sem prihajala, malo sem zamudila, sem videla, da je ena prevaja. Zdaj ne vem, je to bilo dovolj ali ne. Jaz bi bila vesela, če bi jih bilo več, ampak tudi ne vem, koliko je bilo tisti, ki so potrebovali prevajanje. Mogoče, da bi, bila, da bi bil nekdo tukaj na odru pa prevajal. Mislim, to čistko vprašam kot varuhinjo človekovih pravic. Ja, seveda. Zdaj bi to bila dobra rešitev, ne, če bi se oni tako dogovorili. Morda pa so se dogovorili drugače. Ne. To razumem v smislu, da mogoče tisti, ki nimamo neke prikrajšanosti, razmišljamo na mesto njih. Ne. Morda jim je bilo tako, kot so si organizirali v redu. Vprašajte njih. Glede tega pa je res. Mi ni prav, da tolmača nekje damo ob stran, da ga tudi drugi ne vidijo, da bi ga javno oziroma odkrito videli, saj je leto enakih možnosti, se pravi, gluhi smo tudi zraven in če bi bil tolmač na odru, bi vsi videli, da gluhi smo, da obstajamo in da potrebujemo nekoga. Se, gluhi so med vsemi invalidi, moram povedati, nimamo priznanja skorih nobenih pravic. To je to. Občutek imam, kot da bi še zmeri nas tolmače, nas gluhe dali ob stran, da se sramujemo, da skrivamo, ker mislijo, da javnost misli, da gluhi nismo tako izobraženi in da moramo biti na strani. Tako da mislim, da slepi imajo veliko več pravic, oziroma se jih vidi, paraplegike se vidi, nas gluhih pa nikoli ne pokažejo, zmer nas dajo neko stran. In tudi danes se je to pokazalo, tolmača ni bilo na odru. Sem Carmen Bajt iz Društva distrofikov Slovenije, ki je ena izmed invalidskih organizacij v Sloveniji. Ja, jaz sem pa drugače njena osebna asistentka, privat v prvač življenju sem pa tudi skautinja, povrednica za usposabljanje voditeljev, kjer tudi velik delamo na tem, da bi to leto predvsem z informiranjem čim bolj pametno izkoristili. Ko se pa vidi med sabo, razumete, vam pomaga? Ja, mi dve sva skupaj že, mislim, da 5 ali 6 let, sploh več ne štejeva in sva v bistvu postale tudi predvsem dobre prijateljice, tako da pač poskušava izkoristiti prijetno s koristnim. Saj jaz tako mislim, upam, da je tudi Saša takega mnenja. Se strinjam. Kako je država poskrbela za to, da, skrbi, da imate invalidi pravzaprav možnost spremljevalca? Ja, pač te zadeve, no, bom rekla, da se zadnjih 5-6 let, odkar živim samostojno, prej v študentskem domu, zdaj v neprofitnem stanovanju, moram reči, da se zadeve izboljšujejo. Ne. Seveda je pa tudi odvisno od nas samih invalidov, kako se znajdemo, koliko smo pač sposobni si organizirati svoje lastno življenje. Ne. Ni samo vse odvisno od tega, kaj ti država ponuja, ker mnogi pač tega, kar jim ponuja, ne znajo pač izkoristiti sebi v prid.